Želiš 5 najhitrejših načinov, kako izgubiti potencijalno stranko na svoji spletni strani? Tukaj so. Na spletni strani odstrani vse klice k akciji. Tukaj je najboljše uporabiti sistem Znajdi se, kakor veš in znaš. To je sistem, kjer se mora obiskovalec znajti popolnoma sam, če želi pri tebi recimo opraviti nakup. Plus točke, če odstraniš tudi vse kontaktne podatke in pa kontaktne obrazce iz spletne strani. Drugi način je, da ko obiskovalec pride na tvojo spletno stran, ga zasipaš z čim več informacijami. V tem primeru je idealno, da uporabiš sistem Več je več. In obiskovalca takoj, ko pride na tvojo spletno stran, zasipaš res z vsemi informacijami. To so lahko neki zgodovinski podatki, ali pa zgodovina tvojega podjetja, ali pa celo zgodovina tvojega življenja. Torej, z vsemi informacijami, ki so mogoče celo nerelevantne za tvojo ponudbo, ampak so mogoče nekako povezane s tvojim brandom in obiskovalca zagotovo ne zanimajo. Tretji način je, da omogočiš najslabšo možno uporabniško izkušnjo. Tukaj lahko uporabiš ogromno kreativnosti, že za samo vizualno podobo. Uporabiš lahko recimo zelo slabo kvaliteto fotografij, barvo ozadje in barvo besedila daš zelo podobno, če ne celo skoraj enako. Fino je, če se elementi recimo tudi prekrivajo, v meni daš zelo neuporabne informacije, prilagojenost spletne strani za mobilnike recimo, da sploh ne obstaja in tako naprej. In več teh elementov, kot uporabiš, boljši bodo rezultati. Četrti način je, da maksimiziraš število tistih pop-up oken in jim odstraniš možnost, da se sploh zaprejo. To so tista pop-up okna, ki običajno takoj ob obisku spletne strani skočijo na okno in prekrijajo celoten zaslon. V tem primeru je idealno, da uporabiš čim več takšnih oken, ki se odprejo čez celo stran, običajno več krati in seveda odstraniš nujno tudi gumb za zapiranje teh oken. Vsebinsko so pa lahko različna od popustov do novic in podobnih sporočil. Tako da bo obiskovalec že takoj na začetku, ko pride na spletno stran, imel občutek, da je ta spletna stran en veliki spam oziroma je okužena z veliko virus. Peti način je, da uporabno vsebino na spletni strani res dobro skriješ in jo bodo najdli tisti, ki imajo res veliko sreče. Za uporabno vsebino pa imam v mislih vse vsebine, ki bile koristne za tvojega obiskovalca, vključno s tvojo ponudbo. Najboljše je, če jo res dobro skriješ na ene podstrani, tako da se bo le redko kdo dokopal do te vsebine. No, malo za šalo, ampak veliko tudi zares je to 5 načinov, kako lahko na svoji spletni strani hitro izgubiš obiskovalca in tudi potencijalno stranko. Seveda pa lahko te informacije tudi uporabiš za boljši namen in sicer, da te načine obrneš in jih uporabiš za to, da obiskovalca oziroma potencijalno stranko čim bolj obdržiš na svoji spletni strani. Kateri izmed teh 5 načinov pa je takšen, ob katerem ti takoj zapreš spletno stran? Zapiši spodaj v komentar. Ne pozabi pa klikniti subscribe, YouTube pa ti bo že predlagal naslednji video, ki je najbolj primeren zate.